Kar pa jim ostane, si pa prvoščijo zase, ga zapravijo. Vidiš zdaj razliko? A veš, kaj je razlika med revnimi pa bogatimi ljudmi? Glej naprej. Ok, za začetek, revni ljudje, bom dala v narekovaje, ok? Dajmo reči revni ljudje, povprečni ljudje. Zakaj? Ker zame je reven človek vsak, ki ni finančno svoboden. Ker si ne more prvoščiti vsega, kar si želi. Vedno ima neke omejitve, ok? Tako da, reven človek. Torej, revni ljudje večino svojega denarja zapravijo, ponavadi takoj po plači, kar pa jim mogoče, če jim slučajno kaj ostane, pa investirajo kam. Pa še to zelo redko. Bogati ljudje pa večino svojega denarja takoj reinvestirajo, takoj dajo naprej, takoj zaposlijo svoj denar. Kar pa jim ostane, si pa prvoščijo zase, ga zapravijo. Vidiš zdaj razliko? A veš, kaj je razlika?